Pozdravljeni. Veston stojala, predvsem primerna za kitariste. V rokah imam pručko za klasične kitariste. Pručka je enostavna za uporabo. Ima 4 različne višine in je seveda primerna za klasične kitariste, ki bodo vstopili v vsako klasično glasbeno šolo pri nas. Pručka je stabilna in nujen pripomoček za vsakega klasičnega kitarista. Potem imamo pa še tukajle A-stojalo. A-stojalo, ki je primeren za akustično kitaro, klasično kitaro in pa električno kitaro. Lastnosti teh A-stojal so največja stabilnost v bistvu med prostostoječimi stojali. Vendar ima eno slabo lastnost, da se ne zložijo, za razliko od tega Veston stojala, ki je hkrati, da je stabilen, tudi zložljiv in pripravljen, da gre z vami kot kitaristom na vsak dogodek, na katerega ste vpoklicani. Za več informacij se lahko obrnete v naše poslovalnice ali pa pogledate zadeve na www.musicmax.si.